Skladba nosi naslov Vesna in je delo celotne Indigo ekipe Anžeta Čučka, Maja Valerija, mene in Petra Penka. Upam, da bo skladba všeč poslušalcem, ker je skupek vtisov in zvokov, v katere vsi verjamemo. Na EMO smo se prijavili, ker je to en poseben festival in smo počaščeni, da smo lahko tudi mi del te zgodbe. Na svet poslada, bi postal nebo. Če s prvim dihom za ljubezen. Zdaj hočeš, da postal bi še nekdo, ki išče trnje. Tukaj val 202. Le poslušaj, ko rasejo trave, se vesna zbudi. Le poslušaj, ko rasejo trave, le ona bedi. Tudi ti. Smarnice, kresuje.